Lep večer. Danes smo se ponovno zbrali tukaj na večeru s predstavitvijo na znanstvenem večeru, ki ga prireja Univerza v Novi Gorici. In današnji gost je profesor dr. Roman Jeraja. Pred 355 leti je nekje angleški fizik in zdravnik Robert Hooke s pomočjo svojega primitivnega mikroskopa prvič opazoval celice plutovca. Ampak 180 let je na to minilo, da sta Scheider in Schwann neodvisno predlagala celično teorijo, kar je spremenilo zavedno raziskave celične biologije. Vsa živa bitja so sestavljena iz celic, je bila prva teorija, prva točka te teorije, in celice so najmanjše oblike življenja. Danes poznamo celično biologijo, poznamo molekularno biologijo in številne nove biologije, ki so se razvile v zadnjih 10 letih od različnih omik do biologije sistemov iz sistemske biologije. Prav to področje sistemske biologije nam bo danes predstavil profesor Roman Jeraja, ki prihaja iz laboratorija za biotehnologijo Kemijskega inštituta Univerze v Ljubljani. Naslov njegovega predavanja je sintezna biologija od spreminjanja celične signalizacije do novih materialov. Dovolite mi pa, da predtem nakratko predstavim njegovo raziskovalno pot. Diplomiral je leta 1986 na Univerzi v Ljubljani kot diplomiran kemik, na kar je magistriral na področju biokemije in končal leta 1993 doktorat iz kemije, prav tako na Univerzi v Ljubljani. Potem je podoktorsko izpopolnjevanje upravljal na Univerzi Virginia Charlottesville v Združenih državah Amerike leto in pol. Dan danes pa je vodja laboratorija za biokemijo na Kemijskem inštitutu v Ljubljani. Profesor Jeraja se ukvarja predvsem z raziskavami molekularnih mehanizmov naravne imunosti, načrtovanja in strukturne raziskave antimikrobnih peptidov, raziskav konformacijskih bolezni in sintezne biologije. Je dobitnik številnih priznanj, naj omenim samo nekatere, naprimer nagrado sklada Borisa Kidriča, Grand Prix za tekmovanje in sintezne biologije IGEM na MIT, finalist najboljših projektov zdravje in medicina, prav tako na istem tekmovanju naslednjo leto. Dobil je priznanje Prometeja znanosti Slovenske znanstvene fundacije, dobil Sokratovo priznanje, pregledno nagrado za izjemne dosežke Kemijskega inštituta in v letu 2009 tudi dobitnik Zoisove nagrade. Je član številnih mednarodnih organizacij, recenzent številnih revij, predvsem pa avtor zelo odmevnih člankov, ima 70 objav o te in zelo ugledno citiranost, ki znaša več kot 1500 citatov. Mislim, da je to nakratko to, kar sem hotela za uvod predstaviti z nekaj besedami profesorja in sedaj bi ga prosila, da nam predstavi današnje tematiko, današnjega večera. Prosim. Dobro večer, lepo pozdravljeni. Rad bi se na začetku zahvalil dr. Webletu za prijazno povabilo, da predstavim področje sintezne biologije. To je področje, ki nas je nekako zasvojilo mogoče leta 2006 in upam, da vam bomo v današnjem predavanju pokazal, da gre res za izjemno zanimivo in perspektivno področje. Poglejmo torej, kaj je pravzaprav sintezna biologija. Drugo ime, ki se pogosto tudi uporablja, je inženiring bioloških sistemov. Nekateri pravijo, da v bistvu to ni nič novega, da je to v bistvu gre to neke vrste genski inženiring. Drugi pravijo, da je to genski inženiring na steroidih. Gre dejansko za nek korenit premik v glavi, ki se je zgodil mogoče kakšno desetletje nazaj, ko so v bistvu raziskovalci, predvsem v ZDA, vzhodna in zahodna obala, začeli poskušati prenašati paradigme, način razmišljanja inženirskega v biološke sisteme.
Čeprav promislimo, celica je neke vrste celična tovarna, izjemno kompleksna, izjemno zapletena in zelo učinkovita. In lahko izkoristimo nekatere izmed teh celičnih procesov za to, da spremenimo biološke sisteme ali pa naredimo nekaj povsem novega. Sintezna biologija je nekako na preseku med vedami o življenju, vse različne, težko bi rekel, da je tukaj neka meja med njimi, in po drugi strani inženirstvom in računalništvom. Sintezna biologija nekako uporablja dva temeljna pristopa. Eden pristop je od zgoraj navzdol, torej vzame neke delujoče sisteme in jih spremeni tako, da dela v nekaj druga, kot recimo, da bi vzeli avto pa ga sfrizirali za to, da ima neke druge lastnosti. Ne. Drug pristop, ki sem ga omenil v tem vabilu za predavanje od Richarda Feynmana, ki je izjavil, da če želimo nekaj res razumeti, moramo dejansko to zgraditi. Ne. In to poskuša tudi druga veja sintezne biologije narediti, namreč, da poskuša ustvariti denovo od začetka popolnoma nove biološke sisteme. Ne. To je projekt, na katerem najbolj veliko krat slišite od Craiga Venterja, ki poskuša ustvariti kompletno nov genom bakterije in v bistvu ustvariti življenje od začetka. Trenutno še nismo tam, ampak mislim, da zelo verjetno v roku mogoče enega leta bo zelo verjetno to uspelo. Ne. Tukaj pa je nekaj pristop od skoraj navzdol, od spodaj navzgor. Kot vidite, ta sistem ni tako dober, ni tako dovršen, ampak ima pa vse tiste osnovne funkcije, ki jih recimo pričakujemo od nekega avtomobila. In večina sintezne biologije danes je na tem področju, torej to je tist pristop, s katerega lahko dobimo neke konkretne, oprijemljive rezultate, medtem ko ta pristop je predvsem namenjen temu, da razumemo, kaj so pravzaprav biološki sistemi, kaj je potrebno za to, da neka celica deluje, se razmnožuje in ima vse ostale atribute življenja. Omenil sem inženirski pristop. Zanimivo je, da veliko izmed teh avtorjev, pionirjev sintezne biologije, v bistvu računalničarjev oziroma inženirjev. Ne. In če pogledamo, je tukaj so številne usporednice med recimo računalniki ali pa nekimi elektronskimi sistemi in biološkimi sistemi. Ne. Tukaj vidimo jasno neko modularnost, hierarhično zgradbo. Če so tukaj le osnovni elementi, recimo tranzistori, upori, kondenzatori in podobno, so na drugi strani v bioloških sistemih geni in proteini, ki so osnovni gradbeni elementi. Ti proteini se potem združujejo v neke biokemijske reakcije, podobno kot te elektronske elemente združujemo v vezja. Naslednji nivo je potem moduli ali pa na strani bioloških sistemov mreže biokemijskih reakcij, recimo imunski sistem in podobno, iz katerega je potem zgrajena celica ali pa tukaj le računalnik in lahko gremo še navzgor do tkiv organizmov in podobno tudi računalniških omrežij. Ne. In ena od teh pomembnih pristopov sintezne biologije je, da poskuša ustvariti neke osnovne module, da ni potrebno vedno začeti znova od ničle, ampak da imamo neke osnovne elemente, ki so zamenljivi, ki so standardizirani, s katerimi lahko zgradimo precej bolj kompleksne naprave. Tako tudi noben se ne lo delati računalnika na ta način, da bi sam sestavljal elemente ali pa integrirana veza, ampak jih enostavno kupi in že pripravljena. Ne. In tudi v bioloških sistemih imamo določene take elemente, kot so recimo kodirajoči predeli, recimo v tem primeru, potem so tukaj terminatorji, promotori, mesta za vezave ribosomov, ki jih lahko s pomočjo tehnik rekombinantne DNA zlagamo skupaj dobesedno kot neke vrste lego kocke. Ne. In to je tudi ena od teh pristopov preko tako imenovanih biokock oziroma biobrikov, ki nam omogoča, da lahko te elemente sestavljamo skupaj. Ne. In če sestavljamo najprej skupaj dva elementa, potem dvakrat dva in tako naprej, lahko v nekaj korakih sestavimo zelo, zelo kompleksne naprave. Zakaj pa je sintezna biologija sploh možna danes? Kaj se je zgodilo v recimo zadnjem desetletju, da smo prišli na neko novo kvaliteto v primerjavi z genskim inženirstvom. Ne. Zelo pomemben napredek je izjemen napredek v orodjih, ki so nam na voljo. Predvsem, če pogledamo določanje nukleotidnih zaporedij, leta 2001 so določili človeški genom, ampak mogoče se ne zavedate, da je tehnologija na tem področju izjemno napredovala.
Če pogledamo tukaj krivuljo hitrosti, zmogljivosti določene nukleotidnih zaporedi ali pa recimo ceno na bazni par, vidimo, da je nekje do leta 2001, ko so določili človeški genom, rasla na podoben način, kot je moral zakon pri računalnikih. Torej, približno podvojitev zmogljivosti vsako leto pa pol. Medtem ko po koncu določitve človeškega genoma so pa naenkrat prišle nove tehnologije, ki so povzročile izjemen napredek. Torej, sedaj beležimo približno 10-kratno povečanje zmogljivosti določanja zaporedi na leto. Danes so na voljo naprave za določenje genomov, kjer lahko v enem tednu določimo nekaj milijard nukleotidov. Če vzamo za primer človeški genom, ima 3 milijarde nukleotidov. To so strahotne zmogljivosti. Mogoče se spomnite, prejšnji teden je bilo objavljeno, da je igralka Glenn Close dala določiti svoj genom za ceno $50,000. Najbrž skoraj noben ne dvom več, da bo v recimo 5 letih cena za določitev enega genoma res padla pod $1,000, kar je najbrž že znotraj meja, ki so na voljo za določene medicinske uporabe. Po drugi strani je pa se tudi izboljšala sinteza, kemijska sinteza genov. Gene lahko sintetiziramo, torej DNK je sestavljena iz osnovnih nukleotidov, ki jih lahko sintetično, kemijsko sestavimo skupaj. In že par desetletij so na voljo DNA sintetizatorji, ki so tudi beležili rast, sicer ne tako hitro kot določeni nukleotidni zaporedi, ampak danes s pomočjo miniaturizacije na čipih lahko istočasno sintetiziramo po več tisoč nukleotidov, ki jih potem sparimo skupaj in iz njih sestavimo neke funkcionalne gene. Torej, v enem kosu lahko brez posebnih težav sestavimo 10 tisoč nukleotidov. Največji kos, kar so ga uspeli sestaviti skupaj, seveda v več stopnjah, je bilo okrog 1 milijon nukleotidov. Torej, tukaj nam pa dejansko daje ta tehnologija možnosti, da tako rekoč zapišemo program življenja, ker DNA je v bistvu program, ki določa, kako se celice obnašajo. In če imamo zmožnost zapisovanja znova, potem, bi rekel, skoraj ni meja za to, kar želimo narediti. In v današnjem predavanju bi vam rad predstavil nekaj področji uporabe sintezne biologije, tisti primeri, kjer je pokazala vsaj mogoče princip delovanja ali pa kjer se je sintezna biologija že približala konkretni uporabi. Najbolj pomembna ali pa perspektivna področja so zelo verjetno na področju medicine, torej diagnostika, zdravljenje bolezni, torej bodi si z neko direktno terapijo ali pa za sintezo zdravil, obnovljivi viri energije, novi materijali, procesiranje informacij, biosenzori in bioremediacija okolja. Mogoče najbolj znan primer uporabe sintezne biologije, mogoče najbolj spektakularen primer je bila sinteza zdravila proti malariji, ki so razvili v laboratoriju Jeja Kislinga v Univerzi v Berkeleyju. Malarija, kot najbrž veste, je eden zelo pomembnih zdravstvenih problemov, in stvar je še toliko hujša, zato ker v glavnem prizadane ljudi v tem tropskem in subtropskem pasu, ki so večinoma imajo nekoliko ali pa precej nižji standard in si težko privoščijo zdravila. In eno izmed redkih zdravil proti malari, proti kateremu rezistenca ni bila tako razširjena, je bil artemisinin, to je spojina, ki so jo običajno pridelovali, torej izolirali iz neke vrste enoletnega pelina. Ta tehnologija izolacija je bila nekako zahtevna, draga in seveda količine so bile omejene. In v tej laboratoriju Kislinga so prišli na idejo, da bi poskušali sintetizirati to spojino v bakterijah. Na ta način, da so enostavno vzeli gene za celotno biosintetsko pot za sintezo tega zdravila in ga prenesli v bakterije in kvasovke. In to mi je dejansko uspelo, sicer je bilo to zelo težak inženirski podvig, vidite tukaj, katere stopne vse je bilo potrebno vnesti noter in ni dovolj to, da samo vnesemo v bakterije gene, ki sintetizirajo neke kemijske reakcije, ampak je potreben res tak metabolni inženiring, namreč potrebno je zapreti tiste poti, ki niso ugodne za sintezo zdravil in seveda ojačati tiste, ki so ugodne in uspelo jim je z veliko stopnjami, z veliko dela torej izboljšati produkcijo za približno 1 milijonkrat in danes torej je cena
za sintezo prekurzora artemisinina, artemisininske kisline, precej nižja kot ta artemisinin iz naravnega izvora. Drugo tako pomembno področje ali pa problem človeštva so obnovljivi viri energije, problemi tudi s globalnim ogrevanjem, torej ekonomija na osnovi nizke vsebnosti ogljika. Ne. Tukaj je več pristopov možnih tudi z področja sintezne biologije. Recimo eden od takih bolj zanimivih je, da se uporabi biomaso iz rastlin in se jo predela v gorivo, ki ima podobne lastnosti kot gorivo, ki ga sicer uporabljamo. Ne. Najbrž veste, da etanol ni primeren za gorivo zaradi številnih razlogov, nizke energetske vsebnosti, tekmuje z produkcijo hrane. Ampak velika prednost tega v primerjavi mogoče z pridobivanjem vodika je, da lahko porabimo isto infrastrukturo, ki že obstaja, torej iste črpalke, iste avtomobile, samo da so ti viri obnovljivi, zato ker rastline torej fiksirajo ogljikov dioksid iz ozračja in potem lahko z pomočjo tehnik sintezne biologije pretvorimo v določeno gorivo. No. In tudi v laboratoriju spet Kislinga so pokazali v začetku letošnjega leta, da so sposobni modificirati bakterije Escherichia coli, da predela hemicelulozo, torej sestavino odpadkov, ki jih pustimo običajno na polju, v estre maščobnih kislin. To je pa v bistvu sestavina dizla. Torej imamo zdaj v bistvu tehnologijo izkoristek, ki je zaenkrat približno 10% od celotnega izkoristka, ampak kaže vsekakor v dobro smer. Drugo zanimivo področje, ki sicer še ni, bi rekel, zelo vzletelo, ampak vsekakor kaže zelo zanimive potencijale, je uporaba bioloških sistemov za procesiranje informacij. Najbolj ti sistemi bo redko, malo verjetno, da bodo uspeli s hitrostjo konkurirati elektronskim sistemom, predvsem za umestnike z biološkimi sistemi pa bi vsekakor bili zanimivi. Ne. V bioloških sistemih celice v bistvu izvajajo precejšnje število logičnih operacij. Ne. In, uspelo je že pripraviti najrazličnejša stikala. Recimo tukaj je schema za neko tako bistabilno stikalo, ki je osnovna enota za spominske elemente. Ne. Ne, na zadnje je pomembno dejstvo tudi to, da ima DNK, če jo pogledamo, je v bistvu nekaj vrste zapis, ne, ki vsebuje neko določeno informacijo in gostota informacije v DNK je približno en bit na kubični nanometer, kar je bistveno večje kot sedanja integracija torej spominskih elementov, ki so v obstoječih elektronskih medijih. Primer recimo tudi take procesirane take logike, recimo tale slika, kjer so se bakterije same po sebi razporedijo na plošči na ta način glede na osvetlitev. Ali pa mogoče tale schema, s katero so uspeli pripraviti detektor roba. Torej, bakterije detektirajo rob med svetlobo ali temo. Ali pa mogoče še en takle zanimiv primer. Že par let nazaj so uspeli pripraviti bakterije, ki oscilirajo z neko določeno frekvenco, ampak bakterije so oscilirale vsaka sama zase. Ne. V tem primeru so pa uspeli te bakterije sinhronizirati med sabo na ta način, da so izklopili z acilhomoserin laktonom, ki ga bakterije uporabljajo za komunikacijo, da zaznajo, če je večje okolje. Ne. In tukaj na tej sliki ste mogoče videli, mislim, da se bo še enkrat pokazali, kaže, kako se tale puls svetlobe bo kaj premaknil, ne bo več. Boste videli, kako se dejansko tale puls svetlobe z določeno frekvenco premika in potem nastane takole stoječe valovanje. Ne. To je zdaj posneta. Zanimivo je, ne, da to tukaj se dogaja v red nekaj ur, 10 ur. Torej, med tem časom pride do več bakterijskih delitev in čez te bakterijske delitve se ta informacija ohranja. Ne. Drug, recimo, še en tak zanimiv primer so števci. Ne. Števci so naprave, ki jih uporabljamo na najrazličnejših področjih in vsekakor bi bilo zelo zanimivo imeti recimo nek števec, ki recimo nekemu organizmu, ki ga spustimo okolje, reče, zdaj se pa lahko deliš, ne vem, 10-krat, 100-krat, potem pa konca, ne, zato da ne boš naredil škode. No in v laboratoriju, torej na Univerzi v Harvardu in Univerzi v Bostonu so uspeli pripraviti take števce, ki v tem primeru zna šteti do 3, na ta način, da so tukaj dali elemente, ki se z rekombinazo obrne na okrog in aktivira naslednjo rekombinazo ob naslednjem pulzu, ne, ko je
naslednji puls pride, se ta rekombinaza aktivira in potem torej sproži signal, kar je lepo vidno tukaj, ne, prvi, drugi puls ni nobenega signala, ko prije tretji puls pa se vključi tak signal. Pa mogoče še en tak primer spet za demonstracijo potencijala te tehnologije je aktivacija celične signalizacije svetlobo, kjer so uspeli, tukaj je ena sesavska celica, na katero projicirajo svetlobo, tako rekoč bi lahko rekel neke vrste film, in tukaj le vidimo, da se na površini torej fluorescenčni proteini postavijo na ta način, kot je osvetljeno. Ali pa tukaj v tem primeru so z svetlobnim žarkom uspeli doseči, da je celica torej začela producirati lamelipodije v neko določeno smer. No, poglejmo zdaj v preostanku, kaj smo na tem področju naredili v našem laboratoriju na Kemijskem inštitutu. In sicer so naše raziskave predvsem usmerjene v dve področji. Prvo je sintezna imunologija, torej medicinske aplikacije, kjer bom pokazal primere spreminjanja celične signalizacije, da zmanjšamo pretiran celični odziv na bakterijske okužbe, detekcija virusa HIV in priprava novih cepiv in potem v drugem delu priprava nanomaterialov na osnovi nukleinskih kislin in peptidov. Ne. Zdaj, to naše potovanje po področju sintezne biologije se je začelo leta 2006, ko smo opazili poročilo o nekem zanimivem tekmovanju, ki se je dogajalo na univerzi MIT. Gre namreč za srečanje študentov, ki pripravijo raziskovalne projekte z področja sintezne biologije. To tekmovanje se je začelo leta 2004 z srečanjem petih ameriških ekip, naslednje leto sta prišla zraven še švicarski ETH in Cambridge. Ne. Potem leta 2006 so se pa začeli neko formalno tekmovanje. Takrat smo se tudi mi prvič vključili temu in vidimo, kako dejansko tukaj imate nek Murov zakon, ne, da se zelo raste število ekip, 37, 54, lansko leto je bilo že 121 ekip, ki se je udeležili tega tekmovanja in se bojijo, da bo kampus MIT postal že premajhen za vse te. Ne. No, tudi tega tekmovanja se udeležujejo ekipe ene najboljših svetovnih univerz, tukaj je samo prikaz lestvice stotih univerz po tej šankajski lestvici in vidimo torej, da med najboljšimi univerzami jih zelo veliko sodeluje na tem tekmovanju. No, leta 2006 je bil naš projekt zelo povezan z delom, s katerim se sicer ukvarjamo. Ne. To je področje imunskega odziva, področje sepse. Sepsa je zelo pomemben medicinski problem, ki terja letno okrog 200 tisoč žrtev samo zdravotne evropske skupnosti in zanjo ni res dobrega zdravila. Problem je v tem, da ko se telo odzove na okužbo z mikroorganizmi, pride do zelo močnega odziva in tukaj je več pozitivnih povratnih zank, ki potem ta odziv lahko prevedejo do pretiranega nivoja in potem pride do odpovedi organov in zelo pogosto, recimo 30% tudi do smrti. Naša ideja je bila, oziroma želja, kako bi zmanjšali ta odziv. Ne, da bi ga popolnoma ukinili, ampak da bi dejansko ta odziv omejili. Ne. Zdaj, ta signalna pot znotraj celice še bistveno bolj zapletena kot tukaj, ampak v osnovi gre za to, da neki celični receptori prepoznajo bakterijske sestavine in potem se tukaj pride do združevanja več posrednikov in potem na koncu do aktivacije prepisovanja raznih vnetnih posrednikov, ki povzročijo to, da pride do vnetja, torej pride do dviga temperature rdečine na mestu, kjer je vnetje in podobno. Torej, na to temo, če vas zanima, bom naslednji teden imel predavanje na Štefanovi dnevih, kjer bo tema torej predvsem ta imunski odziv oziroma molekularni mehanizmi tega odziva. No, če na zelo poenostavljeno narišemo schemo tega odziva, vidimo, da prije do prepoznavanja tehle bakterijskih sestavin in potem do aktivacije neke signalne verige in v jedru prepisovanje teh vnetnih posrednikov. Ne. In ti vnetni posredniki spet ženejo ta cikl naprej. Ne. Naša ideja je bila, da tukaj vnesemo neko negativno povratno zanko, torej nek inhibitor, ki se aktivira šele, ko pride do vnetja in ta inhibitor potem prepreči tole nadaljne pospeševanje te verige.
No in to nam je dejansko tudi uspelo, ni bilo ravno zelo veliko konstruktov, ampak kot vidimo tukaj je simulacija, ampak dejansko vidimo, da je ob normalni stimulaciji celic je aktivacija celic rasla, če smo pa uporabili celice modificirane z temi našimi konstrukti, se je pa prišlo do omejitve odziva pri tem pretirani stimulaciji celic z bakterijskimi sestavinami. No, tako je v tem prvem poskusu, v tem tekmovanju smo v naš projekt kar zelo uspešen, torej uvrstili smo se v finale skupaj z ekipama Imperial College iz Londona in ekipe Princeton in osvojili to Grand Prize nagrado, neka taka velika kocka, kjer je potem ugravirano ime tiste ekipe, ki ga je osvojila v določenem letu, nek prehodni pokal. Ne. No, naslednje leto smo se lotili druge teme. Ne. Zanimivo je, to je velika prednost sintezne biologije, da je dejansko mogoče zelo, zelo različne, zelo, zelo, rekel, to je neke vrste poligon za nove ideje. No in ena od takih spet pomembnih problemov je AIDS oziroma infekcija z virusom HIV. Ne. Najbrž tudi to veste, da je HIV spet zelo velik problem, posebej recimo v južnem delu Afrike, kjer je več kot 20% ljudi okuženih s HIVom. In poznamo danes, poznamo precej zdravil proti HIVu, ki ciljajo več različnih stopenj, torej bodi si inhibirajo fuzijo, inhibirajo reverzno transkripcijo, integracijo genom, inhibitorje proteaze in podobno. Ne. Samo velik problem je ta, da je virus HIV zelo hitro mutira. Torej, ima zelo nenatančno prepisovanje in zaradi tega prihaja do velike števile mutacij, s katerimi se virus lahko izogne delovanju tega zdravila. Torej, spremeni neko svojo sestavino in ta ni več učinkovita. Ne. To temu se izognemo na ta način, da uporabljamo kombinacijo več zdravil. Torej, kombinacijo vsaj treh inhibitorjev, ki delujejo na različne tarče in na ta način dosežemo, da virus da je majhna verjetnost, da bo virus odporen proti vsem tem zdravilom. Ne. Seveda, taka kombinacija zdravil je zelo draga in si je ne more privoščati ljudje, ki nimajo zadosti sredstev. In to terapijo je potrebno imati do konca. Torej, ljudje niso pozdravljeni, ampak samo preprečeno napredovanje bolezni. Ne. In seveda, tudi stranski učinki zdravil, torej dolgotrajno, več desetletno jemanje zdravil ni koristno, zato bi bila neke vrste genska terapija narava v bistvu dobra alternativa. Ne. Tukaj smo premišljevali, kako bi se lahko izognili najpomembnejšemu problemu pri HIV-u in to je mutacije. Ne. Kako bi lahko pripravili nek sistem, ki bi detektiral infekcijo z virusi, brez da bi se virus temu lahko izognil z mutacijami. Ne. In prišli smo do sklepa, da je edini način, kako to dosežemo, tako da vežemo delovanje na neko določeno funkcijo. Torej, ne na nek konkreten protein, ki se lahko spremeni, ampak na funkcijo, torej na aktivnost proteaze, na vezavo virusa na celico. Ne. In prva taka funkcija, ki smo jo poskušali testirati, je torej vezava virusa na določene celične receptorje. Virus HIV se veže, ko se veže na človeško celico, na dva receptorja, CD4 in CCR5, in povzroči, da te dva receptorja prijeta skupaj, da tvorita heterodimer. Ne. In ideja je bila v tem, da imamo poskušati detektirati, kdaj te dva receptorja prijeta skupaj. Ne. In to bo signal, da se je na celico pritrdil virus. Ne. In to smo izvedli na ta način, da smo uporabili tako imenovane cepljene proteine. Torej, cepljeni proteini so pripravljeni na ta način, da vzamemo nek protein, nek encim in ga razdelimo na dva dela. Vsak izmed teh polovic nima aktivnosti, šele ko prideta skupaj ob posredovanju drugih partnerjev, pride do rekonstitucije aktivnosti tega proteina. In tukaj smo uporabili dva sistema in z oba dva pokazali, da sta uspešna. Ne. Če pokažem schematsko, tukaj le pride do vezave virusa na celični receptor, pride do tvorbe teh heterodimerov, ampak za razliko od običajnih te receptorjev smo tukaj le dodali dve polovici neke proteaze, ki bo delovala kot naš senzor. In ko pride do te heterodimerizacije, tale proteaza postane aktivna in ta proteaza lahko odcepi T7 RNA polimerazo, ki je vezana na celično membrano. Ne. Ta se potem premakne v jedro zaradi nekega dodanega signala in tukaj le sproži prepisovanje obrambnih genov. Ne. Lepota tega sistema je tudi ta, da
je ta sistem zelo raznolik. Torej, tukaj lahko damo, kar želimo. Lahko dodamo neke interferone, lahko dodamo apobek, lahko dodamo kaspazo. Bodi si, da omogočimo virusno obrambo ostalim celicam ali pa da ubijemo tisto celico, ki je že okužena, da preprečimo, da se ta infekcija širi naokrog. Zanimiva ideja, ampak to je bilo potrebno seveda tudi testirati, če deluje eksperimentalno. No? No, eksperimentalno smo to izvedli na ta način, da inženirsko, ne, to je po modulih pogledali enega za drugim, kako dejansko deluje. No? In tukaj le vidimo, zato smo uporabili fluorescenčne proteine, za katere, najbrž veste, so lansko leto podelili Nobelovo nagrado za področje kemije. Torej, v tem primeru, ko ni aktivacije, je ta protein vezan, zelen protein vezan na membrano. Ne. Ko pa pride do vezave virusa, torej bodi si, da damo nek virusni protein ali pa smo dejansko dodali nek pseudovirus, pride do dimerizacije in cepitve tega zelenega fluorescenčnega proteina in vidimo, da se premakne iz membrane v citosola. Ne. Enako tudi v tem primeru. Ne. In še naslednji korak, torej, da vidimo, če dejansko to, da namesto fluorescenčnega proteina dodamo neko T7R na polimerazo, tukaj vidimo, v kontrolni reakciji celice niso aktivirane, v tem primeru, če dodamo virusni protein ali pa dejanski virus, pa pride do aktivacije celic, torej, da sistem deluje. Ne. In druga funkcija, ki smo jo tudi testirali, je aktivacija za HIV proteazo. Ne. HIV ima proteazo, ki je potrebna za zorenje virusa, predvsem v zadnjih stopnjah, in prepozna neko zelo specifično mesto cepitve. Ne. No, in to izkoristimo zato, da spet z tem virusnim substratom vežemo to T7R na polimerazo, ki je ta naš aktivator na membrano, HIV proteaza odcepi ta segment in spet pride do aktivacije na podoben način kot prej. In spet smo to tudi pokazali z fluorescenčnimi proteini, v tem primeru smo vzeli nekoliko drugačnega, tukaj le vidimo lokacijo na membrani in potem premik v jedro, ko enkrat se aktivira ta virusna proteaza. In spet delovanje večjega sistema, torej nobene aktivacije v kontrolnih celicah in potem, če dodamo virusno proteazo, vidimo torej zeleno barvo, torej da se prepisuje tale zelen fluorescenčni protein kot reporter. Ne. Pokazali smo pa tudi, da prije do aktivacije kaspaze, ki ubija celice, ki so okužene z virusom HIV. Ne. No, tudi ta projekt je bil kar deležen precejšnje pozornosti. Smo dobili nagrado za najboljši projekt na področju zdravja in medicine in tudi odmevi, torej so bili torej iz več kot, zdaj že več kot 80 držav na svetu. Ne. In še zadnji primer tega projekta z področja medicine, torej 2 leti nazaj, smo se lotili problema cepiv proti bakteriji Helicobacter pylori. To je bakterija, ki zelo verjetno, jaz bi rekel, da v tej dvorani najbrž 15-20 ljudi je zelo verjetno okuženih s to bakterijo Helicobacter pylori. Ne. Približno 25-50% ljudi je okuženih in večina ljudi nima posebnih simptomov. Ne. Določeni nekaj ljudi dobi želočno razjedo, v določenem procentu pa tudi želočnega raka, ne, ki je eden izmed najhujših oblik raka, zato ker je zelo, zelo maligan in dokazano je, da je ravno okužba za to bakterijo tista, ki sproži rak. Ne. Tudi to infekcijo se da zdraviti z zdravili, sicer je terapija dolgotrajna in problem je seveda, če ozdravimo to okužbo, nismo zaščiteni pred nadaljno okužbo. Zato bi bila cepivo, ki bi preprečilo tudi nadaljne okužbe s to bakterijo, idealna rešitev, ampak nažalost tega učinkovitega cepiva še ni na voljo. Ne. Ta bakterija je namreč zelo, bom rekel, zvita, ampak se je prilagodila sobivanju s človekom, torej vemo, da sobiva s človekom že več 100 tisoč let. Zanimivo, da lahko sledimo različne seve bakterij na podoben način, kot so jeziki, zato ker se ta bakterija prenaša znotraj družine, torej znotraj od staršev na otroke ali pa mogoče otroci v vrtcu, če se poližejo, tudi lahko dobijo okužbo s to bakterijo. No, ta bakterija se je toliko adaptirala na človeka, da se je naučila izogibati prepoznavanju z imunskim sistemom. Ne.
Recimo, ta bakterija producira takele flagele, ne, to so ti, ti bički, ki so potrebni za, za preživetje bakterij, zato ker jim omogoča, da se premika čez mukozo. Ne. Ta bakterija uspeva v želodcu, v tankem črevesju, kjer, kot veste, je pH zelo, zelo ekstremen, zelo, zelo kiso. Ne. In zato se mora iti čim bližje tem celicam mukoze, da, da lahko preživi. Ampak te, no in... Človeški imunski sistem ima posebne receptorje, ki prepoznajo flagelin, to je protein, ki je sestavina teh bičkov. Recimo flagelin od bakterije Escherichia coli sproži imunski odziv in pride torej do, do, do prepoznavanja bakterije in, in do, do njenega uničenja, medtem ko ta flagelin Helicobacter pylori ne aktivira tega, tega receptorja, ne, zaradi, zaradi mutacij. No. No in ideja, ki smo imeli tukaj, je bila naslednja, zakaj ne bi... vzeli, kombinirali del flagelina od Escherichia coli, ki sproži odziv tega naravnega imunskega odziva, z delom od flagelina Helicobacter pylori, ki sproži tvorbo protiteles oziroma T-celičnega odziva in povzroči, da, da človek postane imun na te, na te bakterije. In to smo dejansko tudi izvedli, torej ta segment je od od bakterije E. coli, ta segment je pa ostal od, od Helicobacter pylori. Zdaj v bistvu dobimo neke vrste dizajnirano napredno vakcino, ki preko tega segmenta aktivira prirojen imunski odziv in preko tega drugega segmenta, torej ta deluje kot antigen in aktivira tvorbo protiteles in, in te celičnega odziva. Ne. In to je dejansko model, ki smo ga pripravili. Zraven smo dodali še en drug ta bakterijski antigen ureazo, to je protein, ki je potreben za to, da, ki je tudi en, en, en od virulenčnih faktorjev bakterije in dejansko pogledali, če lahko z tem konstruktom torej sprožimo tvorbo imunosti. No, pripravili smo tri različne oblike cepiva. Eno je proteinsko cepivo, to je da smo izolirali proteine kot običajno, torej za cepivo, kot ga običajno uporabljamo, ki se recimo inicira kot protein. Druga je DNK cepivo in, in tretji modificirane bakterije. Mogoče nekaj več o, o tem DNK cepivu. Ideja tega je, da vnesemo DNK v celice, v človeške celice, torej recimo epiteli, idealno bi bila to kot recimo oralna terapija ali pa mogoče nazalna, kjer potem povzroči tvorbo flagelina, ki potem aktivira dendritične celice, makrofage in druge proteine, ki aktivirajo imunski odziv in na ta način sproži do tvorbe, pride do tvorbe celičnega in, in humoralnega odziva in torej imunosti na, na te bakterije. No, to smo tudi spet eksperimentalno dokazali, pokazali, da ta flagelin se mora izločiti, zato da aktivira TLR5 in po drugi strani, da, da samo flagelin, torej, da flagelin, ki se producira v enih celicah, lahko aktivira celice, ki so zraven skupaj v, v kulturi. To smo tudi pokazali na, torej na, na, na miškah, torej smo testirali in pokazali, da v treh tednih je prišlo do, do odziva in proti telesa, ki so se producirala, so tudi prepoznavala žive bakterije, Helicobacter pylori, ne pa samo ne pa samega proteina. No. In tudi s tem projektom smo dosegli velik uspeh, torej spet smo osvojili to veliko nagrado, Grand Prize. No, zdaj pa pridem še na ta drugi del aplikacij, mogoče z področja bio nanomaterialov. Torej, lansko leto smo sklenili, da se poskusimo na nekem popolnoma novem področju, eno tako področje, ki je izgledalo zelo obetavno, na katerem sicer nismo imeli nobenih izkušenj, ampak je, je bilo vsem preveč mamljivo, da se tega ne bi lotila. Ne. Zagotovo vsi veste o številnih prednostih nanomaterialov. Torej, če lahko kontroliramo zgradbo snovi na nanometrskem nivoju, potem dobimo številne zelo ugodne in zanimive lastnosti, kot so recimo takele ogljikove nanocevke. In večina teh materialov je torej bodisi sestavljena iz organskih materialov, kovin, ampak v glavnem so to več ali manj le zelo simetrični elementi. Torej, v glavnem ne moremo zelo močno kontrolirati, kakšne, kako se bo ti elementi med sabo povezovali. Ne?
Po drugi strani pa, če pogledamo, so biološki sistemi dejansko nanosistemi, ki dejansko delujejo. Ne? Celice so v bistvu nanotovarne, ribosomije, nanostroj, ki jemlje informacijo od DNK in prepisuje proteine. Ne? In kot vemo, celice se lahko združujejo v zelo različne strukture. In zakaj ne bi uporabili bioloških sistemov za to, da dizajniramo neke materiale, neke naprave na nanometrski velikosti, kjer dejansko lahko uporabimo DNK za to, da nam usmerja, kaj sintetiziramo. Ampak seveda problem je, ali znamo sestaviti te nanostroje, nanostrukture. Ne? Ker to je narava potrebovala več milijard let za to, da je ustvarila. Ne? No, DNK se v glavnem uporablja za nošenje informacij. Ne? Čeprav vemo, da DNK tvori tudi določene strukture. Ne na zadnje se tvori neka dvojna vijačnica. Ne? Ampak druge strukture, razen mogoče te RNA, se v naravi ne izdelujejo iz nukleinskih kislin. Ne? Vendar par let nazaj so Ned Zeman iz New Yorka oziroma Paul Rotmund so pa odkrili, da dejansko lahko izkoristimo parjene DNK za tvorbo strukturne osnovi DNK. Ne? V tem primeru, če pogledamo, je tukaj dejansko ena sama veriga, ki teče takole naokrog, tale črna, ne? Potem so pa, vzamemo te krajše segmente, ki to verigo potem med sabo povežejo in ustvarimo neko določeno tridimenzionalno strukturo. Ne? In dejansko so pokazali v parih letih naravnost res spektakularne strukture, ki lahko nastajajo. Ne? Torej, lahko na osnovi DNK lahko stvorimo bodi si takele tetraedre ali pa heksagonalno mrežo, kot je prikazano tukaj, celo takele smalje na nanometrski skali. Ne? Torej, uspelo jim je že pripraviti škatlo iz DNK, ki se zapre in se lahko odpre. Ne? In tukaj se dejansko odpirajo izjemno veliki potencijali. Ne nazadnje, na osnovi takele površine lahko potem tvorimo neka integrirana veza in podobno na nanometrski skali. Ne? No in mi smo pa premislili, a lahko stvorimo tudi kakšne bolj kompleksne strukture, da dejansko poskusimo, kaj če znamo naresta. Ne? In rekel, izkoriščam tole kot priložnost, da prvič v javnosti predstavim naše rezultate na tem področju. Torej, pogledali smo, a lahko dejansko sestavimo zemljevid Slovenije na ta način, da vzamemo tukaj eno dolgo verigo bakteriofaga, dolgo 7200 baznih parov in jih potem s krajšimi segmenti DNK povežemo med sabo v določeno obliko. No? In dejansko par tednov nazaj nam je uspelo, torej to je zdaj zemljevid Slovenije na nanometrski skali, torej velik približno 140 nanometrov tukaj od Primorskega do Prekmurja, sestavljen samo iz DNK, torej iz ene dolge verige enoverižnega bakteriofaga in krajši 227 kosov krajših segmentov, ki jih potem sestavljajo skupaj. Ne? No, ampak narava, kot rečeno, ne izdeluje naprave na osnovi DNK. Ne? Če primerjamo proteine in DNK, DNK v glavnem uporabljamo za shranjevanje informacij, medtem ko in vsebuje DNK samo 4 nukleotide s podobnimi lastnostmi, medtem ko polipeptidi vsebujejo 20 aminokislin, ki imajo zelo različne lastnosti, od pozitivnih, negativnih nabojev, hidrofobnih, polarnih, lahko se zvije v določene tridimenzionalne strukture, dejansko so proteini tisti, ki gradijo naprave, stroje. Ne? Ampak problem je v tem, da je informacija, ki kodira za strukturo, zelo kompleksna. Torej, zelo težko je denovo pripraviti nek protein in računati, da se bo zvil neko določeno strukturo. Z DNK je bistveno lažje. V bistvu vzamemo samo te bazne pare in jih povežemo med sabo. S proteini ne gre na enostaven način. In to je bil dejansko tisti izziv, katerega smo se lotili lansko leto. Ne? Torej, ideja je bila ta, da poskušamo zgraditi ne proteine kot zvite iz, rekel, kot običajne globularne proteine, ampak da jih poskušamo zgraditi iz določenih modulov, kot neke vrste palčki, iz katerih potem lahko zgradimo različne strukture. In tak osnovni element, ki obstaja tudi v naravi, so take obvite vijačnice. To so strukture, ki so sestavljene iz dveh peptidov, ki se povežejo med sabo, bodi si v paralelni ali pa antiparalelni strani in se torej takih sedem, torej vsake dva zavoja je 7 aminokislina. Ne? In ena takle zavoj je dolg en nanometer. Ne? No in
Te sestavljanje teh heliksov skupaj pa dejansko lahko kontroliramo na določen način. Namreč te strukture stabilizirajo te hidrofobne interakcije na sred, elektrostatske interakcije na robu, medtem ko so te aminokisline na robovih, lahko vnesemo neke določene funkcije, naboj in podobno. Ne. In zdaj, če vzamemo dva segmenta, ne, ki sta med sabo komplementarna, kaj lahko iz tega naredimo? Ne, prav velika. Ne. Iz tega lahko sestavimo neke fibrile. Ne. To je pa v bistvu vse. Ne. Ampak če dodamo zraven še tretji segment, ne. Torej, v tem primeru, ne, če dodamo še tretji segment, se pa tukaj dejansko odpre popolnoma nov svet. Ne. Odpre se druga, tretja dimenzija, dejansko lahko začnemo graditi strukture, ki se zvijo v precej bolj kompleksne oblike. Ne. No, recimo primer, recimo ene take aplikacije, ki smo jo poskusali, je torej uporaba tega segmenta, ki je dimerizacijski, ne, preko peptidov, podobno kot sem jih predstavil prej, zraven smo pa dodali en segment, ki tvori tetramerja. Ne. Zakaj je to dober? Če pogledamo, se tale sestav v takele bloke, ampak ti se pa potem med sabo sestavijo v neko takole mrežo, ki ima tukaj na sred pore neke določene velikosti. Ne. Zdaj si lahko predstavljamo, da je na tele peptide, ki povezujo tele pore, lahko vnesemo določene naboje, lahko določene lastnosti, lahko ustvarimo neke katalitske centre in tukaj le dejansko lahko, ne bom rekel po volji, ampak so seveda izjemno veliki potencijali za določene lastnosti. Recimo, ena od takih primerov je, z spreminjanjem dolžine teh heliksov lahko pore po želji povečujemo, zmanjšujemo. Ne. In to smo dejansko tudi eksperimentalno poskusili, pripravili smo torej filtre z temi iz teh polipeptidov in smo pokazali, da torej viruse lahko torej filtriramo z takimi filtri. Ne. No, če gremo naprej na gradnjo nekoliko bolj kompleksnih struktur, smo rekli, da najmanjši sestavni element so trije taki module, ne, trije heliksi. No, in odkrili smo, da je najbolj enostaven segment sestavljen iz dveh heterodimerov in enega homodimera, ne, ki se parijo skupaj in kaj lahko iz tega naredimo. Torej, takle segment se lahko pari skupaj v dimere in ti dimeri se preko tehle homodimernih segmentov lahko združijo v takole kocko. Ali pa po drugi strani se tale segment lahko pakira ob nekoliko višji koncentraciji, se tole lahko povezuje v neko tako heksagonalno mrežo. Ne. Ali pa recimo, če vzamemo segmente, ki so sestavljeni iz teh različnih heterodimerov, iz tega lahko naredimo tetraeder, kocko, trigonalno mrežo in podobno. Ne. Teorija, ampak eksperimentalno smo najprej pogledali, če znamo narediti take kombinacije peptidov, ki se parijo samo z zaželeni peptidi, ne pa z drugimi, in tukaj le vidimo, to je zdaj cirkularni dihroizem, da to je zaželen par, tvori lep alfa heliks, medtem ko sestavni elementi sami po sebi ne tvorijo heliksa. Ne. In podobno tudi velja za tale centralni segment, ki sam od sebe tvori homodimer in dejansko smo potem sestavili takole mrežo, to je slika z elektronskim mikroskopom, ni idealna, ampak kljub vsemu vidimo, da se neka mreža kaže. Ne. In prej sem kazal kocko, dejansko smo pokazali, da lahko sestavimo takole kocko, to je zdaj dimenzija približno 20 nanometrov rob takole kocke. No, če zdaj zaključam, torej kje mislim, da so zdaj ozka grla sintezne biologije, kam bo šel razvoj, zelo verjetno tisto, kar bi res potrebovali, je zelo bolj zmogljiva kemijska sinteza. Še vedno smo na kemijski sintezi DNA prve generacije, torej razvoj druge generacije DNA sintetizatorjev, modularnost, avtomatizacija sestavljanja genomov. Po drugi strani pa seveda razumevanje, ne, ta druga slika, torej Feynmanova, kako deluje celica kot nek kompleksni sistem, kako se zvijajo proteini, da jih lahko med sabo sestavimo. In zelo verjetno, jaz mislim, da aplikacije v bližnji prihodnosti bodo predvsem na področjih obnovljivih virov energije, tukaj smo že praktično pred vrati, to je področje, na katerem danes cveti največje število firm z področja sintezne biologije. Napredni nanobiomateriali, jaz mislim, da je tukaj izjemno dobra, zanimiva prihodnost, medicinske aplikacije, bodi si preko biomaterijala, bodi si preko primerov, kot sem jih pokazal, industrijska biosinteza, to se že dogaja, recimo prva aplikacija sintezne biologije je v Diponu, kjer sintetizirajo z temi pristopi polimer kot osnova za
torej osnovni gradnik za polimere vrednostjo okrog milijarde dolarjev letno. In ne nazadnje seveda raziskave torej bioloških sistemov sintezno biologijo, torej sinteza celotnih genomov bakterij, kakšen je minimalni genom, ali znamo programirati celoten genom skupaj. Ne. Tako da dejansko preko škatle je šele začetek in res tisto, kar je zanimivo, da je dejansko preko naše razumevanje tisto, ki postavlja zaenkrat meje tega sintezne biologije. Ne. Mogoče na koncu še eno, da se še malo pohvalimo. Torej, pred par dnevi nazaj so našo ekipo torej nominirali za World Technology Award in recimo tudi, če pogledamo seznam preteklih dobitnikov, najbrž prvo vas poznate Berta Rutana. Sicer mislim, da nimamo prav zelo veliko šans v primerjavi z takimi konkurenti, ampak vseeno je to lepo priznanje. Ne. Zdaj bi se rad na koncu seveda zahvalil ekipam, torej večina tega dela so naredili zelo talentirani, sposobni in predvsem motivirani študentje, podiplomski študentje, biotehniške fakultete, biokemije, mikrobiologije, biokemije, medicinske fakultete, torej generacijo 2006 do 2008 in seveda tudi mentori, torej predvsem z kemijskega inštituta. In s tem bi se zahvalil za vašo pozornost in seveda z veseljem odgovorim na vaše vprašanje. Mislim, je bilo zelo zanimivo predavanje, zelo res v smeri biotehnologije, ne, in razvoja biotehnologije. Pa vas bi vprašala, profesor Miraja, kaj mislite, da je res 21. stoletje, bomo lahko zaznamovali kot stoletje biotehnologije? Sploh niti malo ne dvomim o tem. Ne. Mislim, to dejansko gledajo sintezno biologijo kot mogoče celo strateško pomembno področje in v bistvu nobena država na svetu, ali pa razvita država na svetu si ne more privoščiti, da bi na tem področju zaostajala, ker dejansko, če pogledamo, imajo biološki sistemi ogromne prednosti. Ne nazadnje so to sistemi, ki se sami od sebe, v bistvu, v biološke sisteme dodamo mečkan glukoze, mečkan sladkorja, pa naredijo, ne vem, zdravila, ki so vredna milijarde dolarjev ali kaj podobnega. Ne. Da ne govorimo teh potencijalov, recimo tele nanomaterijali, recimo je eno področje, ki nas pa res posebej zanima. No pa me zanima, kako pa je sploh v Sloveniji, a ste vi edina ustanova, ki se s tem, edina skupina, ki se res tako zelo aktivno ukvarja s temi področji? Jaz mislim, da ja, no. Tako da bi prav rekel, sintezna biologija, mislim, jaz bi postavil nekje mejo med sintezno biologijo pa genskim inženirstvom, tako da z genskim inženirstvom recimo spremenimo samo eno lastnost, ne, med tem, ko sintezno biologijo se pa tega nekoliko več ločimo. Ne. Sodelovali smo, kot so tudi tukaj leto, recimo profesor Simon Horvat z biotehniške fakultete, torej tudi z nekaterimi zunanimi, ampak zaenkrat, kot vem, je naša skupina edina, ki dela na tem področju. Kako pa to, da ste sploh zašli v take... Ja, to, mislim, sem že na kratko omenil, enkrat sem gledal enostavno revijo Nature, kjer je bilo noter kratko poročilo od tega srečenja in sem rekel, to bilo pa res zanimivo. Zakaj pa ne bi še mi mogoče poskusili nekaj taga? Ne? To zgleda zelo zanimivo in to je en izziv, da se dejansko pomeriš. Ne nazadnje velik magnet je tudi MIT, ne, zato da greš tja pa vidiš dejansko, koliko si, da se stehtaš, da vidiš, koliko si dejansko v tem, ampak tudi moram reči, da tisto srečanje tam je tako zelo prijetno, zelo taka veliko energije in to je ena od takih velikih prednosti tega področja, da je res tako živahno, se zelo hitro razvija, vsak dan je nekaj novega, zanimivega. No, ma kako osnovna ideja je bila vaša, kako ste pa potem študente zbirali? Ja, no, za študente smo v bistvu, že prvo leto smo najdeli en dober recept, ki se ga držimo še naprej. Ne? Torej, študente damo razpis za študente, ki se prijavijo. Od drugega leta naprej smo se odločili, da približno povemo generalno usmeritev. Ne? In potem študentom pustimo en mesec časa, da pripravijo svoj predlog projekta in približno pišejo, kako bi se tega lotili eksperimentalnimi metodami, sebe nekoliko predstavijo in potem med tistimi študenti, ki se prijavijo, izberemo jih najboljše za intervju in potem na osnovi tistega intervjuja izberemo tiste študente. Pa moram reči recimo, da število študentov nič kaj dost ne raste, takih, ki bi se zanimali. Tako da jaz mislim, da je že kar precej znano, da je pač potrebno, da je to resno delo. Ne? Torej študentje delajo nekje od junija do konca
konca oktobra, torej kakšnih pet mesecev in to kar precej delajo, ampak doslej lahko rečem, da v bistvu še nobenemu študentu ni bilo žal, da se jih pridružil temu tekmovanju. Mm-hmm. To pomeni, da bojo tudi motivirani za naprej. Absolutno, absolutno, ja. Tako je to nekaj predstavljajo potem tudi nov potencial teh razvojev, teh smeri. Absolutno, mislim, to so študentje, ki poskušamo seveda izbrati take, da so iz taga testane, da so, rekel, raziskovalci po srcu. Če ne prej, jaz mislim, da se poj med samim tem tekmovanjem toliko v to smer usmerijo. Edina stvar, ki bi jo bilo mogoče paziti, je, da jih dejansko zadržimo pri nas. Ne? Recimo iz te generacije, ki dela HIV projekt, eden je na UCSF-u, drugi je na Rockefellerju, tretja je bila sprejeta na Rockefeller univerzo, ne? Torej, da nam ne bojo ušli v Ameriko. Dobre, ne? Reference. To je odlična referenca za najboljše univerze. Ne? Ja, sigurno. Jaz sem gledala, ko sem se malo zanimala, ne, kako naj vas bi predstavila. Sem tudi, kot sem vam že omenila, ne, imate ogromno zadetkov na Googlu, ne, če tipkate vaše ime, tako da verjetno je podobno tudi za druge, tako da se ljudje očitno zelo zanimajo za to področje. Ja. Kako pa država kot taka gleda ali podpira te države, tudi te raziskave, tudi finančno? Kako je, konkurirate tako kot drugi ali imate kakšne dodatne? No, moram reči, da v zadnjih letih je bilo nekaj finančne podpore. Ne, na zadnje, ta projekt ni toliko pocena. Ne. Jaz bi rekel, da letno stane ta projekt mogoče tam nekje 30 000 evrov. Ne. Ne, zadnje je treba, potem si študenti grejo ta na tekmovanje, stroški kemikali. Tukaj ne računam dela, ne, študentov, ne samih mentorjev. Tako da tukaj smo dobili nekaj sredstev. Tisto, kar edino pogrešam, je pa, da država dejansko ne podpira študentov, ki so nadarjeni, ki so talentirani, za to, da bi rekla, zdaj bomo pa njim omogočili. Ne. Večkrat sem prosil, bi lahko za te študente mogoče nekaj uredili. Prejšnja rektorica, moram reči, da je par generacijam študentom za nagrado jih je oprostila plačila šolnine, prejšnja rektorica, ne. Medtem, ko recimo za mesto za mladih raziskovalcev pa enostavno se lahko tudi zgodi, torej tisti, ki so šli čez lužo tukaj, se bojim, da marsikateri niti ne bi dobili mesta za mlade raziskovalce, kar se bojim, da je kar škoda, ne. Kaj pa na splošno javnost, ne, sem zasledila potem podatek, da z globalizacijo, ne, dan danes je dejansko vsa ta tehnologija dostopna vsakemu, ne, ampak 65% ljudi nekako je izjavilo pri anketi Evropske unije, ne, da je v bistvu predstavlja globalizacija največji napredek predvsem pri tehnologiji, ne. In verjetno je tudi ta povezava potem aplikacij, ne, v farmacijo ali kakšno drugo industrijo zelo pomembna. Kako pa ima, tukaj vem, da imate vrsto patentov, ne, prijavljenih, kako pa to z tega področja imate veliko ponudb, veliko sodelujete v Sloveniji ali v svetovnem merilu? V Sloveniji je tako, doslej z področja medicine imamo tukaj dve zelo dobri generični firmi, ki sta zelo uspešni, ampak to pomeni, če sta generični, da jih ne zanimajo razvoj novih učinkovin, zato je pač potrebno drugot pogledati. Ne. Zdaj, zadnja leta, mogoče na začetku niti nismo pazili na to, ampak zadnja leta dejansko, preden gremo na to tekmovanje, prijavimo, torej vložimo patentne prijave in se potem pogovarjamo z drugimi interesenti v tujini. Je pa res, da je eno od dodatnih motivov, to, da smo šli lansko leto v te bio nanomaterijali, ravno ta, ker je na področju medicine traje kot prvo potrebno ogromno sredstev vložiti, zato da je neko zdravilo se premakne naprej in traja 10 let, recimo, preden neka taka kompleksna učinkovina pride v uporabo. Medtem ko z področja aplikacije mogoče nekih takih materialov ali česa podobnega, že cepivo bi bilo hitreje kot mogoče neka genska terapija. In smo tudi tukaj mislili, da bomo mogoče hitreje prišli do neke konkretne praktične aplikacije, če se bomo lotili nečesa, kar ni direktno za zdravljenje. In bomo mogoče tudi v Sloveniji najdeli koga, ampak ne nazadnje, Evropa je naša domovina, ne? Ja, no, mislim, da tudi veliko zanimanje bi bilo tudi v ekologiji, verjetno, ne, v okolju,
kako pridobiti nove senzorje, mogoče s temi tehnologijami. Samo mislim, da se tukaj pri nas res nihče ne ukvarja z... Jaz mislim, da ne smemo biti tukaj res zazrti samo v Slovenijo, ampak dejansko pogledati. Jaz mislim, da je to tudi en od nalog ne zadnje raziskovalce, da mogoče potegnejo kot motor naprej. Ne? Če je tukaj nek uspeh, pa mogoče proda neko tehnologijo v Evropo ali pa mogoče tudi v ZDA, da bo mogoče se tudi tukaj razvila tehnologija, ki bo potem temu sledila. Ne? Ravno na področju biotehnologije se bojim, da tukaj kar precej zaostajamo. Z področja aplikacije. V bistvu lahko na prste ene roke najbrž preštejemo biotehnološke, prave biotehnološke firme, ki so v Sloveniji. Ne? Čeprav znanje je precej. Ne? Tako da tukaj jaz mislim, da je res najbrž potrebno pogledati, kjer je interes, ne pa gledati, kaj nekdo želi. Ne? Če bomo spraševali, kaj nekdo želi od nas tukaj v okolju, se bojim, da bomo mogoče prišli samo na to, da bomo delali neke analize in ne bo nekega napredka. Ne? Tukaj pa mogoče le predstavljamo nek motor, ki bo to premaknil naprej. Mislim, da bi vprašali, oddali besedo. Jaz sem gor rastu z računalnike ne? In pa nas so bili tisti ta glavni hekeri. Zdaj, čeprav zelo, vi ste pa biohekeri. Ne? Vi dejansko hekarte, pa se zmišljujete neke programčke take in pa drugače. Ne? A je to v redu opis, sliče novinarja? Mislim, jaz nisem novinar, no, ampak recimo tako poenostavljeno. Zdaj me pa to zanima. Ne? Tega bi se jaz osebno najbolj bal, ne? Da boste naredili en programček, ki bo šel iz laboratorija ne? In potem bo se začel razmnožovati. Ne? Mislim, to smo hekeri računalniške že dosegli, ne? Pa smo imeli čist črv, ki je nič začel internet, ampak je ostaje znotraj žic. Ne? Prvs pa če pride ven, ne, pa ni več nobene žice, ne, ali kako, ki bi ga zadržala. Kakšne so recimo nevarnosti, pa to zanima science fiction, čisto rečno, ne, recimo, kakšne so riziki, kako na to gledate, kakšne so možnosti? Ja, ne, to je vsekako čisto legitimno vprašanje, ki ga zelo pogosto slišimo. Ne. Recimo, lahko menim, da posebej na okviru tega tekmovanja vsaka izmed teh ekip je seveda njena naloga, da pogleda tudi, kakšne so potencijalne nevarnosti. Ne. In vse te eksperimente, ki jih delamo v skladu z predpisi, ki obstajajo za gensko spremenjene organizme. Večkrat je tudi slišati, zdaj omenili ste biohacking, ne? Dejansko se to govori in je vprašanje, kaj pa bo ljudje zdaj, bo pa mularija v garažah začela to delati, tole, ne? Rekel, začetni vstop ni tako zelo enostaven, pa kljub samo je to le taka tehnologija, ni taka, da bi jo na cest pobral, pa da bi jo vsak, recimo mulc, lahko začel to delati. Je potrebno nekaj precej znanja ne, in je potrebno tudi precej opreme za to delati. Tako da jaz osebno se ne bojim, da bo to nekdo delal. Ne. Zdaj, kakšne so pa nevarnosti? Poglejte, vse te eksperimente smo delali nekaj bodisi na človeških celicah, ki če ne paziš zelo, zelo lepo z ustrezno temperaturo, z vlago in ostalo, bo preč prišla. Ne. Enako tudi delamo vse te eksperimente na takih sevih bakterije, ki kot prvo ne kolonizirajo človeka in druge so take, da nimajo apsolutno nobene šanse, da preživijo okolju. Ne. Tako da tukaj le z virusi je mogoče druga nevarnost, da bi modificiral viruse. Ne. Zato je tudi potrebno delo v bolj strogih pogojih in so te večje omejitve. Ampak jaz bi rekel, da v naravi je toliko takih žleht bakterij, mikrobov, virusov in ostalo, da se tile, ki bi jih sami naredili, skrijejo pred vsemi temi. Ne. Tako da sam to lahko zatrdim, no, da vsekakor mislimo na to. Ne. In jaz mislim, da je zelo malo verjetnosti, da bi po naključju, zato ker ne bi vedel, kaj delamo. Vse se lahko zgodi, ne na zadnje ne razumemo, kako cela celica deluje, ampak doslej smo genski inženiring uporabljali že, ne vem, koliko desetletij, 40 let je recimo, ne? Pa v bistvu ni bilo nobenega taga primera. Razen vsake toliko časa ti slišal teorijo zarote, da so HIV v laboratoriju ustvarjali in podobno in take stvari. Ne, ne ima sem odgovoril, ali niste, boste lepo spali po noči. Mene pa zanima, kle pač lepo zgleda, kako se tiste kocke zlagajo sem, ne? Kako v praksi zgleda, da primeš, najdeš genom, primeš, pa ga vtakneš noter.
pa dela tisto, kar hoče. Zdaj, govorili ste o bionanomaterialnih kocke, kako se sestavljajo, ali, ja. Ali o čem? Polimerizacija. Ko je bilo, primeš genom, ga daš v celico in potem ta celica dela tisto, kar hočeš. Aha. V praksi kako to? V praksi pa to je zelo težko. Ne? Posebej celoten genom. Ne? Recimo Craig Venter dela na, recimo na tem področju. Ne? In kot prvo je najprej zelo težko ustvariti milijon nukleotidov, da ostanejo taki. Zato, ker če boste dali raztopino, se bo razbil na koščke. Ne? To je potrebno dati v agarozi, to zelo občutljivo prenašati, tako nekoč v nekem takem gelu. Druga stvar je, da genom sam po sebe ne more štartati, ampak tudi potrebujete neko šasijo, da štarta. Ne? In zato so se tega lotili tako, da so transplantirali genom, so ga dali v neko bakterijo in potem uničili genom tiste bakterije in da so potem to zaštartali. Ne? Tako da tukaj je veliko težav ne? In res ne razumemo še marsikaj. Tako da tisto od spodaj na vzgor, jaz mislim, da bo zelo težko in jaz mislim, da moja ocena je, da najbrž saj mogoče naslednjih par desetletij najbrž ne bomo od spodaj na vzgor kam prišli, ampak bo bistveno lažje tisto friziranje že obstoječih sistemov. No, večkrat ste že omenili Craig Venterja, ne? Moram reči, da med morskimi mikrobiologi ni zelo zaželjen, ne? Ker on je zdaj v bistvu nekdo, ki potuje po morjih, ne, oceanih in zbira te organizme, dela pač sekvence zbirane in naj bi potem nekje res tukaj en super bakterijo nekje sproducirali, ne. No, sam za informacijo, letos prije tudi v Jadransko morje, ne, je bila tudi ena od možnosti, da bi se pač oglasili pri nas v severnem Jadranu, samo zgleda, da so se premislili nekako, ne, na kar se je sprožila tudi velika diskusija o tem, ali dejansko ima, ali sme nekdo zbirati potencijal, genetski material katerikoli državi, kjerkoli, ne, in potem to uporabljati, naprimer, kot potencijal za bodoče aplikacije, ne. Ja, recimo eno od zelo zanimivih teh projektov, jaz bi rekel, da je to najbrž hobi projekt od Ventera, ker je jadravc, sicer jaz osebno ga ne poznam, ampak ena stvar, ki je bila zelo zanimiva, je, da je v bistvu pokazal na izjemno veliko diverziteto, za katero prej nismo vedeli, ne, da je praktično so dobivali res vsak dan na ne vem koliko tisoče novih bakterij in mislim, da je poglavitna informacija, ki so iskali, so dejansko encimi, s katerimi bi poskušali pridobivati vodik kot alternativno obliko energije. Ne. Medtem, ko ta drug pristop za tvorbo nekih novih bakterij, jaz mislim, da nima za to vejo te morske aktivnosti nobene. Ne vem, stvar je bila mogoče še bolj kontroverzna takrat, ko je določil človeški genom, zato ker so takrat prek tele Human Genome Sciences so patentirali precejšnje število genov človeškega genoma, brez da bi točno vedeli, kaj deluje, ampak ima to seveda veliko potencijalno vrednost tudi za razvoj novih zdravil. Tako da meni osebno se je zdelo tisto bolj sporno, ampak on je pač ena taka osebnost, superstar, tudi neprijetna osebnost mogoče, ampak ne nazadnje je potrebno priznati, če njega ne bi bilo, bi bil človeški genom bistveno počasneje premaknjena. Ne? On je človek, ki kontroverzna osebnost, ki zbuja pozornost, kadarkoli očitno v tem uživa. Ne? Kako pa to, da ste se sploh navdušili nad kemijo? O, kemija, ja, kemija. Ne kemijo, v bistvu bolj biokemijo. Ne? Ja, to jaz bi rekel, da je bilo to že od majhnega. No. Mogoče starši so mi kupili mač neko take knjige z tega področja, fizika, kemija, atom in potem je bilo konc. Potem sem bil pečen za to področje. Je pa, da sem zelo vesel, da sem se odločil za področje biokemije, ker je to res tisto področje, ki je mogoče najbolj tako, se najhitreje razvija in najbolj zanimivo je. Ne. Mogoče biokemija je tako zanimivo. Geslo so imeli teli Ameriško združenje biokemiko in molekularnih biologov, so rekli, najbolj zanimiva vprašanja so v biologiji, najboljši odgovori so pa v kemiji, zato študirate biokemijo. Ja. Kombinirate oboje skupaj. Se bi vam rada zahvalila za današnji večer, za današnji razgovor. Želim vam še veliko uspeha. Hvala lepa. Z mladimi in tudi na raziskovanem področju.
Vam se pa zahvaljujem za obisk in vas vabim na naslednji znanstveni večer.